pozdravljeni v Maxi klubu. Naj vam zaželim prijeten in prijazen pozdrav strani organizatorja današnjega srečanja, Združenja Evropa Dona Slovenije. Današnje srečanje posvečamo raku rodil. Kot si vemo, včeraj smo obeleževali svetovni dan raka jajčnikov. Medtem, ko ima Združenje Evropa Dona za vas posebno novico, novost in sicer za podporo bolnicam z raki rodil, ustanavlja posebno sekcijo, ki se imenuje kar tako, kot sem rekla, torej sekcija za podporo bolnicam z rakom rodil. Današnje srečanje poteka v okviru programa Roza. Gre za program, ki ga sofinancira Ministrstvo za zdravje Republike Slovenije. Na kratko o programu, vsega skupaj bo trajal verjetno dobro uro. Najprej bomo prisluhnili gospe Vesni Bregar, ki bo spregovorila o svoji izkušnji z rakom jajčnikov. Sledil bo pogovor z dvema zdravnikoma specialistoma z Onkološkega inštituta v Ljubljani, in sicer onkologom internistom doktorjem Erikom Škofom in ginekologom doktorjem Sebastianom Merlom. In takrat bo seveda tudi možnost za vaša vprašanja našim gostom strokovnjakom. Na koncu pa nam bo gospa Anita Štritelj predstavila novo sekcijo. Povedali smo že, imenuje se sekcija za podporo bolnicam z raki rodil. V radnemu delu današnjega dogodka smo, kot smo rekli, namenili približno uro in pol. Za začetek pa bom prosila za nekaj uvodnih misli in uvodni pozdrav današnjo gostiteljico, podpredsednico Združenja Evropa Dona Slovenija, in sicer gospod Radko Tomšič Demšar. Izvolite. Ja, dober dan, lepo pozdravljeni v imenu Evrope Done Slovenija. Kot je bilo že omenjeno, ta dogodek poteka v okviru programa Roza, ki ga sofinancira Ministrstvo za zdravstvo od leta 2017 do 2019. In v okviru tega programa so razne aktivnosti za pomoč za psihosocialno pomoč bolnicam z rakom dojk in rodil. Evropa Dona Slovenija je bila ustanovljena pred 20 leti, lansko leto smo praznovali 20. obletnico in najprej je bil namenjen Združenju žensk za boj proti raku dojk. Vendar pa so se tekom let vključevale tudi ženske, ki so zbolele zaradi drugih rakov. Tu so našle tudi pomoč, podporo, razne aktivnosti in možnost za druženje. Rak jajčnikov in rak dojk povezuje tudi okvara gena BRCA1 in BRCA2, kar pomeni, da lahko zbolevajo za rakom dojke in jajčnikov več družinskih članov in tudi pred 50. letom starosti. Tako da se zdi smiselno, da je Evropa Dona že pred nekaj leti vključila v svojo dejavnost tudi rak rodil za podporo tem ženskam in letos, zdaj že tretje leto, nekako sodelujemo oziroma pripravljamo dogodek ob dnevu raka jajčnikov, ki je bil včeraj, tako da na ta način se pridružujemo svetovnemu gibanju za ozaveščanje o raku jajčnikov in tudi za zgodnje odkrivanje raka. Ob tej priliki ustanavljamo, kot je bilo tudi omenjeno, že sekcijo za raka rodil, kjer bodo ženske našle možnost za podporo in pomoč. Tako da o tem bo pa, kot je bilo že rečeno, povedala nekaj več gospa Anita Štricelj. Hvala lepa, gospa Tomšič Demšar. Včeraj je bil svetovni dan ozaveščanja o raku jajčnikov. Danes je dan zmage, verjetno ni slučaj, da imamo dogodek prav na današnji dan. Povedali ste, bolnice z rakom rodil so se nekako tudi spontano, ne, ker so lahko stvari medsebojno pogojene, povezovale že prej z Združenjem Evropa Dona Slovenija. In ena izmed teh gospa je bila tudi že takrat Vesna Bregar.
Gospa Vesna Bregar, vas prosim, če boste prevzeli mikrofon in vas prosim seveda tudi, da nam spregovorite prvič o tem, kako ste stopili v stik z Evropo Dono Slovenija in nam zaupate izkušnjo svojo boleznjo in sicer izkušnjo z rakom na jajčnikih. Izvolite. Hvala. Lepo pozdravljeni vsi skupaj. Z veseljem sem se odzvala današnjemu dogodku, da morda lahko tudi z mojimi besedami na kakršen koli način pomagam bolnicam, ki so že zbolele oziroma če bi lahko še zbolele ali kakorkoli. Vedno bolj verjamem v to, da se vse zgodi z razlogom. Namreč pred 20 leti sem zgubila sestro, ki je žal umrla zaradi raka. Takrat sem bila zelo prizadeta in sem že takrat iskala razne vire, kjer bi lahko našla kaj več o tem. Prepričana, da meni se to gotovo ne bo zgodilo vsaj dve v isti družini, nemogoče. A žal se je zgodilo drugače. In takrat sem se jaz, torej sem članica vseh 20 let Evrope Done in to mi je dosti pomagalo, ko sem jaz zvedela za mojo diagnozo, vedela, na koga naj se obrnem, koga lahko karkoli vprašam. Mojca Senčar je bila moja prva sogovornica, kar okorajžila sem se in jo poklicala in me je zelo ohrabrila. Mineva pa natanko dve leti, odkar sem zvedela za mojo diagnozo. 10. oziroma tako bom rekla, tik pred prvomajskimi prazniki se je zgodilo, zvem za to zadevo. Potem pa moram reči, da se je odvijalo res strašno hitro. Tako da sem bila 10. maja že operirana, operacija za mano, potem tisto težko pričakovano, kakšen rezultat, izvid. In seveda potem zvem, da bo treba še ena kemoterapija, taka adjuvantna, niti nisem vedela, kaj to pomeni, ampak jaz sem šla v to. Ves čas me je spremljal moj čudoviti sin, ki je tudi danes z mano in sem zelo srečna, da je danes z mano, ker me ves čas podpira vsej zadevi in hrabri, mami, ti si zdrava in to mi je najpomembnejše. S članicami Evrope Done sem v nenehnem kontaktu, pomagam tudi ostalim članicam, ki se obračajo name in jim rada povem, kako in kaj, kako je treba, da gremo naprej in da sem danes nasmejana med vami in srečna. Jaz sem zdaj zdrava in uživam življenje vsak dan posebej. Potujem, plešem, se zabavam, hodim vsak dan. Med kemoterapijo sem delala 5-10 kilometrov in mislim, da mi je to dosti pomagalo. Seveda tudi na svete vseh zdravnikov sem upoštevala. In imela res tak suport v zdravstvu, vsa pohvala onkologom, ginekologom, bila sem tudi majčke na psihoterapiji, potem pa sem se nekako probala iz tega ven rešiti in našla v prijateljcah, v mojih članicah tisto, kar me dviguje. Gospa Bregar, najlepša hvala, da ste delili to optimistično izkušnjo z nami. Želim vam vse dobro. Hvala. Plešite in uživajte življenje še naprej. Hvala. Hvala lepa obema za vse, kar ste nama predstavili v našo družbo. Bom zdaj lepo vabila vaju, kar razpustimo, kot se reče temu. Tukaj le na sebi bom povabila doktorja Merla in doktorja Erika Škofa. Strokovnjaka, oba prihajata z Onkološkega inštituta v Ljubljani. Doktor Merlo, pozdravljeni. Vi ste ginekolog, doktor Škof, vi ste internist, onkolog in bomo zdaj izvedeli nekaj več o skupini, ki jo imenujete skupina rakov urodil in potem kasneje nekaj tudi o raku jajčnikov, torej o tej bolezni, ki, za katero, v zvezi s katero smo včeraj obeleževali svetovni dan. Zdaj le za začetek vas bom prosila, doktor Merlo, če nam boste predstavili, a ne, skupino rakov urodil, njihovo pojavnost in tisto, kar je najbolj pomembno, kako čim bolj zgodaj, kolikor je mogoče odkrivati predrakave in rakave spremembe. Vas kar prosim, ja, mikrofončki so požgani.
Prebrala sem, delež rakov rodil je pri ženskah zelo pomembna skupina, ker je zelo velik odstotek vseh rakov pri ženskah se nanaša prav na rake rodil. Vas prosim, če nam to malo pojasnite. Ja, tako bomo rekli, posamezni raki rodil niso tako visoko na vseh teh, da rečem, lestvicah po posameznih organih. Ko pa jih damo vse skupaj, bom rekel, pa dobimo eno tako precej zanimivo številko, in sicer rak materničnega telesa v bistvu predstavlja nekako 6% vseh rakov pri ženskah, tako da tukaj smo nekje na petem mestu, pač običajno nas vedno zanima, na katerem mestu je kakšna stvar, potem rak jajčnika je pa v bistvu nekje s slabimi 3%, tam na nekje na 8. mestu. Potem nekoliko manje raka zunanjega spolovila in pa materničnega vratu, tukaj govorimo pri raku zunanjega spolovila v približno 40 primerov letno in pri materničnem vratu recimo 130 primerov letno v Sloveniji. Glede preventive, v bistvu v Sloveniji je nastavljen presejalni program Zora, znan vsem ženskam, zelo dobro pokriva zgodnje presejanje, odkrivanje predrakavih oziroma začetnih rakavih, sprememb materničnega vratu na 3 leta. Glede, bom rekel, statistično gledano je to ustrezno in primerno. Za ostale rake v bistvu ni presejalnih programov. Če gremo po vrsti, v bistvu rak materničnega telesa se pojavlja v perimenopavzalnem oziroma pomenopavzalnem obdobju po prenehanju, nekje ob prenehanju ali po prenehanju menstruacijskega ciklusa. Kaže se zgodaj z, bomo rekli, neko krvavitvijo, ki je neobičajna. Za ta rak ga odkrivamo zgodaj, večina je neke začetne oblike, običajno je operacija dovolj. Ob tej priložnosti je pač potrebno poudariti, da je zelo pomembno, da ženske, v bistvu, ki so v nekem kasnejšem življenjskem obdobju ali na prehodu v tega, da v bistvu so pozorne na te krvavitve. Največ, bomo rekli, napredovalih primerov nastopi zaradi odlašanja, ne? Ker v bistvu lahko ženska ni čist prepričana, je mogoče še ciklus ali ne, ali pa, bom rekel, smatra krvavitev za nepomembno. Potem rak materničnega vratu, večino napredovalih oblik pri ženskah, ki se ne udeležujejo presejalnega programa, drugače pa bomo rekli neke hitreje oziroma hitro potekajoče oblike, ki nas presenetijo. Tako, no. Rak zunanjega spolovila je pri starejših ženskah, ta populacija je, bomo rekli, majhna že zaradi starosti, kljub temu 40 primerov letno ni velika številka, je pa večinoma v nekih začetnih oziroma nekoliko bolj napredovalih fazah, tudi zaradi tega, ker so to starejše ženske, bomo rekli, manj dovzetne oziroma manj pozorne na začetne znake in v bistvu tudi, ko bi rekel, že glede na dolžino življenjske dobe odporne na vse in v bistvu se jim zdijo začetne težave nepomembne oziroma ne toliko resne. In na koncu, se pravim, potem še nekaj več dr. Škof povedal, rak jajčnika, zahrbtna bolezen, nimamo presejalnega programa, v začetnih stadijih redko odkriti, večinoma naključno zaradi neke pridružene stvari oziroma dogajanja v trebušni votlini in večina, bom rekel, pride do nas že za napredovalo boleznjo, ki zahteva multimodalno zdravljenje. Zdaj, te diagnoze so seveda različne, domnevam, da so tudi znaki in simptomi, se malo razlikujejo, tudi staro žensk, ko v povprečju zbolijo, so različne, pa vendarle, kako posamezne te bolezni zdravite in kakšna je prognoza, ko ženski postavite diagnozo? Načeloma pri vseh boleznih, ne glede na obravnavo, vedno sledi najprej potrditev diagnoze. To je lahko manjši,
težimo k temu, da je poseg oziroma verifikacija bolezni čim manj invazivna, čim hitrejša, čim manjši poseg. Po potrditvi diagnoze so v bistvu preživetja nekako izjemno dobro pri raku materničnega telesa, ker ga odkrivamo v začetni fazi, to je nekje 80% glede na vse stadije. Tako, nižji stadij boljše, višji stadij slabše, ampak če povzamemo 80%, potem maternični vrat dost dobro 70%, zunanje spolovilo smo nekje na 50%, petletno preživetje so vsi podatki, je pač tudi zaradi nekoliko više starosti bolnica, ampak recimo polovica, in pa rak jajčnika v bistvu najnižje petletno preživetje 40%. Ne. Dobro. So torej nekatere diagnoze, ki se jim lahko izognemo z redno udeležbo na presejalnih programih? Načeloma se pravim, tako kot sem rekel, z rednim samoopazovanjem oziroma rednim presejalnim programom, ki je v Sloveniji uveljavljen, je dost dobro poskrbljeno za vse vrste rakov, kjer lahko posameznik oziroma preventivni pregled k temu doprinese, izjema tega je rak jajčnika. Ne. Kaj pa cepljenje? Vemo, zdaj se deklice danes ne sicer tako v visokem odstotku, kot bi si stroka želela, pa vendarle se cepijo proti HPV virusu. Vemo, ta je zelo povezan z rakom torej materničnega vratu in tudi zunanjega spolovila. Bo teh diagnoz v prihodnje se pričakuje manj? Ideja samega cepljenja je dobra, realizacija je slaba. Kampanja proti cepljenju je bila v zadnjih letih močna, tako za, bom rekel, za pri novorojenčkih, za druge bolezni, tako enako je potem doletelo tudi cepljenje za rak materničnega vratu. Ja, mislim, če bomo dosegli visoko precepljenost, mogoče tudi v naslednjem koraku precepljenost dečkov, se bo precej zmanjšala, naj bi se precej zmanjšala pojavnost raka materničnega vratu, kar pa bo verjetno s časom v primeru visoke precepljenosti in tudi vplivalo na sam način presejanja in tako. Ampak se pravim, to je na nek daljši rok ob predpostavki, da je precepljenost visoka. Zdaj, odkrivanje predrakovih sprememb, tudi rakavih sprememb, redni ginekološki pregledi, udeleževanje na presejalne programe in teste tudi za vse druge vrste bolezni. Povejte nam, je 3 leta dovolj, se ženske lahko čutimo varne, če se redno na 3 leta udeležujemo, si damo oduzeti bris, smo pozorne na spremembe, ali tudi ves stroko kdaj kakšna reč preseneti? Načeloma 3-letni pregled je po statističnih podatkih dovolj. Tako da statistika to drži, ženska, ko zboli, jo pa pač statistika neha zanimati. Ne. Tako da načeloma 3-letni pregled je namenjen presejanju za rak materničnega vratu. Tako da z našega vidika, bom rekel, je smiselen pregled tudi en vmes oziroma na leto in pol z pregledom z ultrazvokom za potencijalno neko hitrejše odkrivanje. Je pa pač potrebno povedati, da ne bomo, ni statistično dokazano, da bomo s pregledi na leto in pol bistveno znižali pojavnost raka. Ker če bi bilo to tako, bi pol že načeloma bili to standard za vse ženske. Hvala lepa, dr. Merlo, za enkrat. Dr. Erik Škof, onkolog internist Onkološkega inštituta Ljubljana, prav tako kot dr. Merlo, slišali smo, zahrbtna je bolezen, ki se imenuje rak jajčnikov in jajcevodov. Preživetje je, prognoza bolezni je slaba, presejalnih testov za to bolezen ni. Kaj bi nam lahko povedali o raku jajčnikov? Kdaj pravzaprav bolnice poiščajo pomoč zdravnika? Ja, kot ste že omenili in kot je tudi že omenil dr. Merlo, dejansko je to ena izmed bolezni žensk, pri kateri, bom rekel, imamo problem. Ne. Namreč ni učinkovitega presejalnega programa, bolezen, morda kar malo bliže mikrofon, tudi, ja. Se pravi, ni učinkovitega presejalnega programa, tudi bolezen ne dela zgodnih znakov, kar pomeni, da ženska, ki je zbolela, ne ve, da je zbolela, a ne. Potem, ko pa je bolezen že razširjena, ne, je pa pač seveda že pozno. Ne. Zdaj dejansko prvi znaki, če se pojavijo, ne, so zelo nespecifični, neznačilni,
nek občutek morda tiščanja v trebuhu, pogostejše siljenje na vodo, mogoče prebavne težave, kdo tega nima, ne, to se pojavlja pogosto in običajno mine same od sebe zaradi različnih stvari. Ne. Problem nastane seveda lahko, če te težave ustrajajo in potem se pojavi slej ko prej napenjanje v trebuhu in kar vodi, če traja dolgo časa, tudi do hujšanja in drugih stvari. Ne. To je pa tisto, ko človek postane zaskrbljen, da je nekaj zelo narobe. In dejansko ta napenjanje v trebuhu, povečanje obsega pasu, je običajno znak, da je prisotna prosta tekočina kot posledica raka, kar pomeni, da je rak že razširjen po trebuhu, izven rodila, ne, ker rodila, veste, se nahajajo spodaj v medenici in to je v bistvu to. Ne. Tako da dejansko tisti prvi znaki, ne, ki so, če so, a ne, so taki, da jih je težko ločiti od običajnih stvari. A ne. Edino podaril bi, da če ustrajajo, a ne, takrat ima smisel iskati naprej pomoč pri zdravniku. Ne. Torej, ne se ženska, če ima ti simptome, omenili se kakršnokoli nenavadno tiščanje, prebrala sem tudi bolečina v hrbtu, bolečina v žlički, čeprav to so spet taki hecni simptomi, a ne, marsikdaj se nam to zgodi. Ja, seveda, ne, veste, to je lahko razne viroze, razne obremenitve, psihična zaskrbljenost, a ne, vse to lahko povzroča bakterijske okužbe, sečile, različne stvari. Ne. Važno je to, da če te težave ne minejo, da ustrajajo dlje kot teden, dva, tri, a ne, takrat ima smisel obiska zdravnika in bo vsaj te osnovne preiskave naredil, da se večinoma odkrije nekaj, kar ni hudega, a ne, včasih je pa to znak raka. Raka. Kakšne preiskave čakajo žensko, da bi vi lahko postavili to diagnozo? Ja, prva preiskava, ne, ki se opravi, kadar so težave v trebuhu, a ne, sploh če je leta napet, je ultrazvok trebuha. Ne. Najbolj v bistvu, dostopna preiskava, ni nevarna, ne, se lahko tudi večkrat ponavlja in na osnovi te se postavi sum, da je nekaj narobe. Če je prosta tekočina, če so spremembe v trebuhu sumljive, se pravi sum na rak. Ne. Potem naslednji korak je pa, da se to potrdi, a je res rak ali ni rak, ne. Se pravi stopenska obravnava. Če se na ultrazvoku vidi, da je nekaj v predelu rodil, spodaj v trebuhu, je seveda ustrezna napotitev ginekologu in potem ginekolog poskrbi za nadaljne postopke, a ne, ki so kar dobro upeljani. Ne. Tako da seveda obstajajo potem tudi še druge preiskave, ne, ampak vsaj prva, če se opravi ultrazvok, da nekaj ni v redu, je potem korak, da se usmeri naprej k specialistom. Kot smo prej slišali, gospod Vesno Bregar, je bilo pri njej cel potek, je bila zelo zadovoljna s to zdravstveno obravnavo od samega odkritja, pa potem do operacije, da je šlo zelo hitro. Je to sicer tudi običajno, ko gre za odkrivanje raka jajčnikov, so te preiskave dajo hitro privedejo do diagnoze. Ko je bolnica enkrat pri vas? Jaz mislim, da ja. Ne. Vsekakor prvi problem je, da sploh pride do zdravnika, ne. Se pravi odlagajo, ne pripisujejo to večjim težavam. Potem, ko zdravnik pač opravi preiskavo, recimo ultrazvok trebuha in da se vidi, da pa je nekaj narobe, da je problem velik, je pa v bistvu te postopke, mislim, da tečejo kar v redu. Ne. Nisem seveda povsem objektiven, ne, ker sem zdravnik na drugi strani, ne, bojo ženske pacienti lahko drugače povedali, ampak ko je nekaj zelo narobe, se pa potem, veste, da ginekologe imamo zelo dobro dostopne, na primarni ravni izbrani ginekolog, potem, če on karkoli posumi naprej usmeri, a ne na sekundarni, terciarni nivo, tako da ta mreža je kar dobro upeljana v Sloveniji. Kako zdravite raka jajčnikov? Ja, prvi način zdravljenja je enako kot pri večini drugih rakov, ne, se pravi kirurško zdravljenje, operacija. Po operaciji, a ne, saj velika večina začne z operacijo in po operaciji pa drugi ključni važen del je pa pooperativno sistemsko zdravljenje, rečemo, ki pri tej bolezni zdravljenje s kemoterapijo, kateri potem včasih priključimo tudi tarčna biološka zdravila. Odvisno od stadija bolezni napredovanja. Ta vrstni red, operacija pa potem kemoterapija, se lahko tudi obrne, kadar gre za bolezen, če je res preveč razširjena po trebuhu, a ne, in se oceni, da samo kirurgijo ni možno odstraniti vse bolezni,
Zato v takem primeru dosti krat obrnemo zdravljenje, začnemo zdravljenje s kemoterapijo in potem privedemo ženske do operacije. Ta odločitev o vrsti zdravljenja je zelo važna in zato vse odločitve za primarno zdravljenje bolezni na splošno za vse vrste raka obravnavamo na multidisciplinarnem konzilju. Ne, in tam pade odločitev, ker je zelo važno začetek zdravljenja, ne, ker vse kasneje je potem samo gašenje požara. Ne. Se pravi, ta začetni protokol je najbolj pomemben. Tako, tako je. Kot je rekla že gospa Tomšič Demšar, je rak jajčnikov seveda tesno povezan lahko tudi z rakom dojke, predvsem, če gre za mutacijo gena, to je pomembno za bolnico samo, ker lahko potem vpliva na vrsto oziroma izbiro zdravljenja, pa seveda tudi za družinske člane. Veliko smo slišali to predvsem iz tujine, a ne te prakse. Torej, to genetiko je verjetno je sestavni del, da jo tudi pregledate, ko imate pri bolnici diagnozo oziroma ko postavite, za katero obliko raka jajčnikov gre. Ja, dejansko pri raku jajčnikov moram podariti, da to ni ena bolezen. Ne? Kot prvo je vsaj 5 različnih histoloških tipov, rečemo, da ne govorimo zdaj o molekularnih tipih, ki jih je še toliko več, ampak ta najpogostejša oblika v 3/4 primerih je tako imenovan serozni karcinom visoke stopnje malignosti in to je ta, ki je povezan lahko z mutacijo v genih BRCA1 in 2, se pravi z dednim rakom. Tega je velika večina, zato nekako je to sinonim, ne, za rak jajčnikov. In dejansko imamo zelo dobro upeljano sodelovanje z našimi genetiki, ki se tudi nahaja na Onkološkem inštitutu, a ne. Tako da v bistvu vse bolnice, ki dobijo diagnozo serozni karcinom jajčnikov, visoke stopnje malignosti, a ne, teh je največ, že ob diagnozi in priporočamo tudi posvet z našimi genetiki. Tako da usporedno z zdravljenjem so potem enkrat tekom pač zdravljenja povabljene na posvet bolnice, da se pač opravi test in potem sprovede pač ustrezni postopki, da se pride do izvida. Postopki so dobro upeljani, usporedno z zdravljenjem, kot sem omenil, je pa treba poudariti to, da je pa izvid anonimen. Ne, povsem anonimen, bolnica zve za izvid ustno na posvetu genetskem in v primeru, da je izvid pozitiven, se potem naredi plan, kako je glede bolnice, a ne, se pravi, to je zdaj za zdravljenje, ker imamo tarčno zdravilo olaparib, ki prihaja v poštev, pri bolnicah, pri katerih se je bolezen ponovila. Ne še v sklopu primarnega zdravljenja, ampak če se bolezen ponovi. Istočasno, poleg zdravljenja se pa seveda celo družino povabi, a ne, prvo koleno, sorodnike, a ne, brate, sestre, otroke in tudi starše, če so še živi, a ne, na posvet, da se preveri, če so slučajno tudi oni nosilci genov BRCA. Tako da na ta način v bistvu imamo neko vrsto preventive raka jajčnikov, čeprav smo naprej rekli, da je nimamo, ne, saj tiste direktne, ne, ampak posredno preko nekoga, ki je morda že zbolel za rakom jajčnikov ali raka dojke, a ne, pač rak dojke je še pogostejši, a ne, da potem pri zdravih skušamo preko odkrivanja mutacije BRCA preprečiti, da pride do raka s preventivnimi ukrepi. A ne. Kaj je lahko preventivni ukrep, denimo za hčerko bolnice, pri kateri ste zabeležili mutacijo gena, BRCA1 ali BRCA2? Ja, dejansko... Sloveniji. Ja, o Sloveniji, ja. Dejansko gre za to, ne, čim se ugotovi pri bolnici, da je pač nosilka mutacije BRCA, se, kot sem omenil, povabi tudi otroke. Seveda treba poudariti, polnoletne otroke, nobenega razloga ni, da se že otroke v nižjih starostih vabi, ker verjetnost, da se bo pojavil rak jajčnikov pri zdravih nosilkah, je zelo majhna v otroštvu, dejansko pred 40 letom naj ga ne bi bilo. Ne? To je zelo važno, skratka, nobene potrebe, da se mladoletne vabi testirane, zato se nekako držijo pravila, ko postanejo polnoletni, a ne? Seveda se starše obvesti, se znanje, a ne, pa da potem se ne pozabi pri otrocih. In potem se pač svetuje, da imajo normalno lahko te ženske, pa tudi moški, a ne, normalno otroke, nobene potrebe, da se prej recimo odstranjuje jajčnikov, da se dela kakršnikoli
posegi na vrat na nos, ne? Se pravi, normalno imajo lahko otroke, seveda jim priporočamo, da jih imajo čim prej, ne? In da potem nekako po 35. letu, ko naj bi bilo zaključeno rodno obdobje, a ne, se predlaga odstranitev jajčnikov ali jajcevodov. Ta leta 35 nekako do 40, nekako to obdobje, a ne, 35 do 40, ko se koma smislu to delati, a ne, prej pa ne, ker se lahko škodi. A. Zdaj, izkušnje imate z bunicami, bunice. Sam še jaz pardon, bi nekaj dodal kle. Pri genetskem testiranju se nam v bistvu v prvem, na prvi pogled to zdi super. Ne? Vedno pa pač moramo razmišljati tudi o tem, da dejansko, ko recimo mama zboli, ne, in ima hčerke, je pač treba, vedno, vse to naši genetiki naredijo, ampak je v bistvu za nas, ki to spremljamo ali pa to napotimo ali pa kakorkoli sodelujemo, je potrebno razmišljati tudi o tem, da se moramo vprašati, ali te hčerke želijo to vedeti. Ker to je verjetnost, to ni nujno. Ne? Me razumete? Ona ima recimo pri 18 letih, mama zbolela, ona gre na testiranje in ji povejo, da je brca pozitivna. To pomeni, da ne glede kako bo ona živela, bo v bistvu od 18. pa recimo do neke zaključenega reproduktivnega obdobja, kljub temu, da jim mi povemo, načeloma ne boste zboleli, ampak seveda načeloma v nekem odstotku tudi lahko, ne, je v bistvu veliko psihološko breme, da ženski pri 18, pa zdaj do 35 je 17 let, ona to nosi v glavi, ne, kot razmislek, ne, genetsko testiranje je dobro, ima dobre strani, je pa v bistvu tudi v razmislek vedno dobijo mlajše ženske, kaj to pomeni, ker v bistvu pozitivno genetsko testiranje ima smisel, vkolikor se ona, oziroma sploh genetsko testiranje, če ona razume, kakšni so naslednji koraki. V bistvu, če se ona ne misli odločiti za naslednje korake, ki jih pač mi zaradi večje verjetnosti opravimo, jo je tudi testirati brez veze. Nima to nekega utemeljenega pomena, ampak je samo neko psihološko breme potem lahko za njo. Ne? Tako da, to je v bistvu zelo dvorezen meč in se ga v bistvu tudi klinični genetiki tako lotevajo. Ni da v bistvu se potestira kar kdor bi želel pa na hitro pa brez razmisleka, ker v bistvu ta izvid potem nosi določene posledice, lahko so, bom rekel, čisto v smislu nekih preventivnih operativnih posegov oziroma psihološkega bremena za te predvsem mlajše ženske. Tisto, kar sem vas želela še vprašati, rekli ste za tudi te mlade ljudi potem, ne, ki hodijo lahko skozi življenje s tem bremenom, to je težko psihično breme, če vas čas razmišljaš, da imaš možnost, da bo zbolel, pravzaprav vsi imamo vedno vsak hip možnost, da bomo na nek način mutirali in zboleli, a ne? Pa vendarle, kakšna je povprečna starost? Omenjali ste 5 tipov različnih rakov jajčnikov, pred 40 letom ga ne bi bilo. Kakšna pa tista povprečna starost, ko ženske se pri vas glasijo s težavami, za katere ugotovite, da gre za to? Ja, običajna starost bolnic z rakom jajčnikov je tam starost 60 in več let. Ne? Skratka, gre za bolezen starejših. To je ta običajni rak statistika. Ne? No, če pa se rak pojavlja v družinah, ne, predvsem mutacija BRCA1 gena, se pojavlja pa približno 10 let prej. Se pravi, se lahko pojavi že tudi pred 50. letom. Naj se ne bi pred 40, ampak kot je rekel dr. Merlo, imamo tudi primere bolnic, tako da statistika, veste, koliko je vredna, a ne? Skratka, treba biti pozoren. Medtem, se pravi, BRCA1 prej. Isto velja pri raku dojke. Načeloma 10 let prej kot sicer običajni rak. Medtem, ko geni BRCA2 pa se pojavljajo nič prej kot običajni rak, ki ni vezan na BRCA mutacijo. Skratka, se prekrivajo leta v starosti 60 in več. Ne? Tako da na osnovi starosti, seveda, če je prisotna mutacija v genih BRCA, ki je prirojena, je večja verjetnost, da bojo zbolele prej. Vendar, tako kot sem omenil, to velja za BRCA ena mutacijo. Medtem ko BRCA dva je kasneje. Ne?
Psihično breme zagotovo je za bolnico in šok in pravzaprav neko žalovanje. Poznamo ta proces, ne, ko bolnik izve za neko diagnozo, ki seveda ni enostavna, ki za seboj potegne naporno zdravljenje, skrbi, strah. Vi imate s tem izkušnje iz prve roke, ker te gospe sedijo vsakodnevno na drugi strani, verjetno vaše mize z njimi komunicirate. Kako pomembno je pomembna zanje podpora najprej verjetno družine, ne, slišali smo podpora sina, ves čas me spremlja, me je ohrabreval, to so silno pomembne stvari, dosti v njih razmišljamo, imajo bolnice na voljo, take programe, tudi take, ki nimajo tako močnega socialnega okolja in družine. Kaj to za bolnico pomeni? Ja, seveda, vsaka opora, predvsem psihična, ne, je pri diagnozi rak zelo pomembna. Ne. Zdaj, pri tej pomoči mi zdravniki nismo najbolj uspešni. Ne. To moramo priznati, hočeš, nočeš. Ne. Z naše strani pač pacient mora dobiti tiste objektivne oziroma podatke, pač, da ne rečem statistiko, ne, ampak glede preživeta, glede načine zdravljenja, skratka tako, brez čustev navodila, da rečem, a ne, kaj vse čaka. To je vaša dolžnost. Ker to moramo narediti. A ne. Potem je pa ta drugi vidik, ta čustveni, psihični vidik, a ne, pri katerem smo pa tudi zdravniki različni. Ne. Nekateri imamo mogoče malo bolj ta čut za, pač, za nasvete, navodila, da ne rečem človeški pač čut, medtem ko drugi pa manj. Ne. Vse to je seveda tudi povezano s časom v ambulanti, ki verjetno veste, da ga nimamo preveč, a ne, žal vedno manj. Zato je zelo važno, da bolnica takrat, ko zboli, ko se izsesuje svet, a ne, da ima nekoga, na katerega se lahko obrne. Zdaj mi zdravniki povemo ta naš del, včasih ocenimo, imamo pomoč psihoonkologa, a ne, žal samo enega na onkološkem, ampak je tudi pa ta zelo dragocena, ne? Tako, imajo potem svoje psihologe, psihiatre, pač po lokalnem okolju, a ne? Predvsem pa združenje, kot je recimo Evropa Dona, in zdaj tudi za pomoč bolnicam z rakom jajčnikov oziroma ginekološkimi raki, a ne? Je zlata vredna pač organizacija, kjer se dejansko pacienti med sabo najbolj znajo v bistvu razumeti, da rečem, a ne, in vsa ta vprašanja, izkušnje so zlata vredne. Ne. Takrat, ko je pacient ima občutek, da je sam, da je vse narobe in je v stiski. A ne. Mogoče tako, kot kaj nam pomaga pri delu, je v bistvu tako združenje, kot je recimo Evropa Dona in njihova zasnova, je, da v bistvu tudi mi, zdravniki, včasih, ne vedno, ampak dobimo neko povratno informacijo, ker ženske pri nas, objektivno gledano, imajo manj časa. Pa mogoče tudi mi smo že, ker stalno to delamo, smo nekoliko desenzibilizirani na določene stvari in v bistvu ta povratna informacija nam včasih pomaga, da smo, da nekoliko omilimo, popravimo določene stvari, da je bolnici lažje. Je pa vedno smo v najtežjem položaju na začetku, ker bolnik načeloma je prišel k nam zdrav. Kakorkoli do potrditve diagnoze je bolnica zdrava. In vedno in nekdo od nas pove, da je pač to rakavo obolenje. V tistem trenutku, vsaj kot mi opažamo zdravniki, ki pač to informacijo predamo, ta informacija ni apsolutno sprejeta. Ta informacija se potem usede v naslednjem urah, dneh in zato so tudi naše obravnave ponovne, ker takrat, bom rekel, bolj racionalno, tudi bolnica ima več vprašanj, smiselnih vprašanj in to so te razlike. Je pa tudi mogoče kot posebnost Onkološkega inštituta z drugimi ustanovami je to, da so pri nas v veliki večini ali pa lahko rečemo vsi bolniki in bolnice za rakavo boleznjo. Tako da vsi ljudje, ki sodelujejo, pa naj bo to od sprejema do zdravstvene nege, administrator in tako smo vsaj v mojih očeh nekoliko bolj senzibilizirani na to občutljivo populacijo kot mogoče nekje drugje, kjer se bomo rekli,
rakave bolezni mešajo z drugimi benignimi obolenji, ki so pa pač seveda manj življenjsko ogrožujoča. Vemo pa, da tudi vse več torej rakavih bolezni postaja zelo dobro obvladljivih kroničnih bolezni in veliko njih iz te skupine raka rodil, ki ste jih danes omenjali, večina pravzaprav je kar dobro obvladljiva, ima tudi dobre prognoze in tako naprej. Zaenkrat najlepša hvala obema, dajmo zdaj besedo našemu občinstvu, veliko je novinark danes z nami, če morda želi kdo kaj povprašati, dr. Merla, dr. Škofa. Morda še kasneje, ne, če bo še priložnost. Omenjala sta, kako pomembna zaslomba je ne le za bolnice, ampak tudi za zdravnike združenje, kot je Evropa Dona in njihova nova sekcija, ki je v ustanavljanju, ki je namenjena prav v podporo bolnicam z raki rodil. Z nami je tudi vodja te novo ustanovljene sekcije, Anita Štricelj. Jo kar prosim, da pride malo bliže. In bo nekaj dala informativnih oziroma operativnih informacij o tej sekciji. Lepa hvala doktorju Merlu in doktorju Škofu. Lepo pozdravljeni tudi v mojem imenu. Me veseli, da ste se odzvali v takem številu in da bo v Evropi Doni tudi sekcija za ginekološke rake. To bo super zadeva, ker bo povezala nas bolnice še bolj s to specifiko, da bomo lahko ta vprašanja bolj obdelale, se podružile na predavanjih, na srečanjih. Jaz bom za vas dosegljiva tako telefonsko večkrat na teden, kot po mailu, bom en vezni člen med vami, mogoče tudi med zdravniki in tako naprej. Ne? Ene me poznate, ene me še boste spoznale. V bistvu moja diagnoza je bila leta 2014, od takrat sem tudi članica Evrope Done. Tudi moj prvi kontakt je bil z dr. Senčarjevo. Jaz seveda sem bila prepričana, da je to združenje samo za boj proti raku dojk, vendar me je ona prijazno usmerila, da sem še ena tistih, ki ne ve, da so tlele tudi zdrave ženske, simpatizerke društva in tudi druge bolnice z drugimi vrstami raka. Tako da jaz se veselim te funkcije, da bo zaživela in da bomo tudi mi, da bi bom rekla, funkcionirale, bom podelila svoja vedenja, svoje znanja, izkušnje. Na začetku je to meni veliko pomagalo, da se nisem zaprla med štiri stene, da sem šla v borbo, sem tudi mamica samohranilka 3 otrok in ob diagnozi je bil ta mlajši sinček, prvošolček, vsi 3 so se borili z mano, smo danes tukaj, gremo naprej. Po poklicu sem pa drugače ekonomistka, čisto iz drugih vod, nekdaj sem želela na študij medicine in sem mislila, da ne prenesem krvi. Zraven sem pa to usporedno skozi študirala in to mi je tudi pomagalo, da sem danes še tukaj. Anita, najlepša hvala. Želim vse dobro vam in vašim otrokom. Slišali smo, otroci so sploh pri ženskah, seveda, ne, vedno tista neka moč, ne, veliko dela, veliko skrbi, pa tista moč, ki nas vedno tako žene, da premagamo različne ovire. Tako, ta prva misel ob diagnozi, mislim, čisto iskreno povem, vsi drugi zraven mene so popadali dol, jaz sem pa spet gledala, kako bom zadeve reševala in da si želim dočakati s temi mojimi sinovi še vse, bom rekla, maturantske plese in jih videti, kako bojo enkrat to, ta pravi moški, džentelmeni in tako naprej. Tole jim moram dati. Anita Štricelj, najlepša hvala. Prosim. A lahko jaz samo nekaj dodam? Jaz bom rekla samo nekaj, da sem izjemno vesela, da se danes ustanavlja ta skupina. Namreč zakaj? Poglejte, še tako dobra strokovna pomoč bolnikom ne more nadomestiti pomoči nas, ki smo se z boleznjo srečali. Tako je. A veste, in to je izjemno, izjemno pomembno. Namreč še tako dober strokovnjak ne more, dokler je sam zdrav, razumeti bolnika. To lahko povem iz svoje izkušnje. Jaz se z onkologijo ukvarjam 54 let. Po 17 letih dela na Onkološkem inštitutu sem zbolela za rakom dojk sama. Z njim se borim že 37 let, zdaj z metastatsko boleznjo. To se pravi, delala sem z bolniki kot zdravnica, delala sem z bolniki kot
kot bolnica in delala sem potem z bolniki kot zagovornica bolnikov. In verjemite mi, šele ko sem prevzela vodenje Slovenske Evrope Done, sem v celoti razumela bolnike in so me tudi bolniki, ko so se name obračali kot na zagovornico, veliko, veliko naučili. Takrat sem spoznala, s kakšnimi problemi se srečujejo, s kakšnimi strahovi se srečujejo in pravzaprav tukaj mi lahko pomagamo samo tisti, ki smo se sami z boleznijo srečali. Zato sem izjemno vesela, da pravzaprav pod naše okrilje Evrope Done prihajajo vse ženske, ki se morajo srečevati z ginekološkim rakom dojk in seveda z ginekološkim rakom in rakom dojk. Bomo pomagali, držali pesti, da bo ta sekcija tako uspešna, kot je sekcija za, kot je skupina za zdravljenje, odnosno za borbo proti raku dojk. Hvala lepa. To sem morala dodati. Odlično, hvala. Najlepša hvala. Hvala seveda tudi za vse, kar ste naredili za bolnike in za ozaveščanje o preprečevanju in seveda tudi zdravljenju raka dojke. Tisto, kar pa smo pozabile, pravzaprav vse, pa je, da sekcija za podporo bolnicam z rakom rodil, tako kot tudi v celoti Evropa, Dona Slovenija, ni namenjena samo podpori bolnicam, ampak tudi svojcem, ker rekli ste, ne, vsi okoli mene so popadali po tleh in sem morala biti močna še zanje. Morda včasih kar malo pozabimo, da so tudi oni tisti, ki potrebujejo seveda pomoč. Seveda, Evropa Dona ima tudi program za svojce, ne? Tudi v okviru tega roza programa, da bom rekla od psihoterapevtskih pomoči, potem pa jaz rada uporabim to besedo, ko sem ekonomistka, mrežni marketing, ne? Drug drugemu dajemo informacije, vedenja, izkušnje, podporo. To pa na začetku vsi rabimo, ne? Rabimo jo bolniki, rabijo jo naši svojci, vsi, ne? Predvsem pa otroci, ja. To so pa borci, ki grejo to pot zraven nas. Hvala. Najlepša hvala vsem sodelujočim, srečno sekciji, srečno vsem njenim članicam in vse dobro. Zdaj le na koncu bomo pa še malo se neformalno podružili in tako pozitivno energijo poklepetali še neformalno tamle ob kavici. Velja? Voilà.